In dobrodošli v mojem novem videu, preden pa začnem s tem videom, bi pa rad omenil Common Rokija in gremo kar na video. Danes vam bom pokazal, kako narediti skupinski oziroma kako ustvariti skupinski klepet na YouTubu. No, prvo greste od spodaj, imate pač domov priljubljeno naročnine, prejeto knjižnica, kliknete prejeto. Potem pa vam piše sporočilo, obvestilo ob strani, od spodaj vam pa piše prijatelji, nova skupina. Kliknete nova skupina in tukaj lahko naredite svojo skupino, celo pač, kjer se lahko pogovarjate. Naprimer, tule imate pa prijatelji. Tukaj pa dodate prijatelje preko povezave, kjerkoli želite, Instagrama ali to Facebook ali to YouTube, kjerkoli ga dodate. In gremo kar na nova skupina, kako je stvariti. Tule imate nova skupina, piše in na primer napišemo legende, naslov skupine oziroma naslov tete skupine. In zgoraj kliknete ustvari. In potem vam piše, da morate dodati udeležence, na primer tegale bom dal, tegale, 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 pa tegale. Pet sem jih dodal in kliknete od zgoraj dodaj. In zdaj dodajo udeležence v toto skupino in zdaj so dodani vsi udeleženci toto skupino in od spodaj napišete na primer hej. In ob strani vam piše tak neki video posnetek pa plusek vam kaže in to kliknete in pač če želite lahko dodate kjer video posnetek od teh vseh tule gore. Lahko dodate kjerkoli video posnetek in ga bo tisti v skupini ogledal, ki je notri v skupini dodan. Če pa želite izbrisati skupino oziroma če nočete več imeti te skupine, pa greste tule zgori na te tri pikice. In vam piše ogled udeležencev, dodaj udeležence, urejene imena klepeta in kliknete izbriši klepet. In piše nazaj ali izbriši in kliknete izbriši. In s tem vi tudi izbrišete klepet in ga nimate več. No ja, in to bilo tudi za danes vse. Če ste uživali v tem videu, ga lajkajte, subskrbite nam in mi pišite pod komentarji. In nasvidenje, bye bye, čau čau, imejte se lepo in uživajte.